Namerni že več let razmišljajo o možnostih izgradnje doma starejših, zato so zanj predvideli prostor v prostorskih načrtih in sicer na območju med bloki in nekdanjim industrijskim obratom Bartok, pojasnjuje župan. Iščemo investitorje in veliko zadovoljstvo mi je, da je včeraj potencialni investitor se izjasnil, da želi graditi dom starejših občanov na Mirni. Je seveda predpogoj je, da pridobi koncesijo se strani države. Ima že nekaj domov v Sloveniji ta investitor. Zato v njem vidijo resnega vlagatelja, dodaja. V četrtek bodo na izredni občinski seji odločali o prodaji dodatnega zemljišča za namene izgradnje doma, s čimer bi vlagatelju omogočili nakup približno 6000 kvadratnih metrov prostora. Občina Mirna bo morala razpisati prodajo tega zemljišča, lahko se bo pojavil še kakšen drug investitor, to ne vemo. Seveda v sam razpis od prodaje zemljišča ne bi šli, vkolikor ne bi imeli investitorja, kajti prostor bomo izključno namenili gradnji doma starejših občanov, kajti občani občine Mirna si želijo dom starejših občanov, želijo svojo starost preživljati v tem okolju. Dom naj bi imel več kot 100 postelj, v neposredni bližini so zdravstveni dom, kulturni dom, trgovski center, veliko je tudi sprehajalno-rekreativnih površin. Namerni so se sicer o možnostih izgradnje pogovarjali tudi s Trebanjskim domom starejših občanov, a zamisel ni padla na plodna tla, saj se dom kot javni zavod ne more javiti na objavljeni javni razpis ministrstva. Naš cilj je trenutno preureditev celotnega doma, v Trebnem skladno z novimi standardi in normativi in dejansko gre za novi pravilnik določa največ 20 oseb v bivalnih enotah, ter le eno in dvoposteljne sobe, izjemno na negovalnih oddelkih tri posteljne sobe, tako da stremimo k temu, da bi imeli na enotni lokaciji prvi vrsti prilagoditev novim standardom, potem pa še nadzidava, da pač ohranimo kapacitete. V Trebnjem imajo zdaj 181 postelj, v enoti Šmarjeta pa 36.